Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. 7. dan Šmarnic, mati Stvarnikova. Danes je očka že končal v službi in družino čaka obisk bazena s tobogani, kar imajo vsi zelo radi. Ampak ker je očka predvidel, da na poti domov njih še več ne bo imel volje za poslušanje novega imena za Marijo, saj bodo vsi z mislimi že pri večerji ali pri urejanju za v posteljo, je predlagal, da vožnjo izkoristijo, da spoznajo nekaj novega. Začel je: Mami, kaj nas čaka pa danes novega o Mariji? Danes bomo spoznali, zakaj Mariji lahko rečemo tudi mati Stvarnikova. In najprej razložim besedo stvarnik, je nadaljevala mama. Očka pa je dobil boljšo idejo in mamo prekinil. Otroci, najprej naj vas jaz vprašam, kaj ustvari slikar? Sliko, je odgovorila prvošolka. Kaj pa ustvari kipar? Je ponovno zanimalo očka. Ja, kip, no, se je namuznila manca. In jaz, ki sem po poklicu mizar, delam in ustvarim, kdo ve kaj, je spraševal. To je vedela tudi Vesna. Mize in omare, je odvrnila 3-letnica. Mama je nadaljevala: Veliko že vemo. Vemo tudi, da arhitekt ustvari načrt za hišo, zidar pa hišo. Vso neživo naravo, kot se učite že prvošolci, je ustvaril človek. Vso živo naravo pa je ustvaril kdo? Bog, sta v en glas odgovorila Manca in Matevž, ki sta v ozadju na radiju ravno slišala pesem: Kdo je ustvaril hribe in doline, hribe in doline, hribe in doline? Vsemogočni Bog. Še en pravilen odgovor, je bila ponosna mama. In Bog je na svet poslal svojega sina Jezusa, mu dal mamico Marijo in krušnega očeta Jožefa. Bog, sin Jezus in Sveti Duh, vse to je ena oseba. A je za otroške glave morda še težko razumeti. Vedeti pa morate, da vse, kar nas obdaja, vse, kar vidimo zunaj, vsa lepa narava, vsa živa bitja, sonce, veter, dež, dan in noč, vse to je Božje delo, vse to je Božje stvarstvo. Delo nekoga, ki ga je rodila, čuvala in vzgojila mamica Marija. Marija, mama nekoga, ki je ustvaril toliko lepega. To pa je nekaj posebnega. Zato je Marija ovenčana s toliko slavo, da se vsako leto maja zbiramo, častimo njo, njenega sina in Boga Očeta. Naštejmo še nekaj stvari, ki jih je ustvaril Bog, je predlagal očka. In iz otrok se je usulo odgovorov: gore, gozdovi, morje, je naštevala Manca. Matevž je nadaljeval: pa mamice in očke, stričke in tete, pa luno, je dodala Vesna. Bili so že na parkirišču pred bazenom, le še prosto mesto je bilo treba poiskati in mama je sklenila: navsezadnje je tudi vsakega izmed nas ustvaril Bog.
Marija je torej mati tistega, ki je vse ustvaril. Zato je Marija mati stvarnikova. In Marija, ki je morala na tem ljubem svetu potrpeti marsikaj, je bila gotovo globoko v sebi tudi izredno ponosna na svojega sina, stvarnika. Tako kot sva tudi midva ponosna na vas, ko vam kaj uspe ali kadar ne obupate tako hitro, če vidiva, da se trudite. Zdaj pa se lepo potrudite in vzemite vsak svoj nahrbtnik, pa hop v bazen, je rekel očka. In še domača naloga, jutri pojdi na vrt ali nekam ven v naravo, poglej okrog sebe in se zahvali za vse, kar te obdaja, za čudovito naravo. Odpri oči in glej, kaj vse nam Bog podarja. Sveta Marija, prosi za nas. Sveta Mati Božja, prosi za nas. Sveta Devica, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Mati Kristusova, prosi za nas. Mati Cirkve, prosi za nas. Mati milosti Božje, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Mati prečista, prosi za nas. Mati brezmadežna, prosi za nas. Mati nedolžna, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Mati Deviška, prosi za nas. Mati ljubezniva, prosi za nas. Mati čudovita, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Mati dobrega sveta, prosi za nas. Mati stvarnikova, prosi za nas. Mati odrešenikova, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Devica najmodrejša, prosi za nas. Devica častitljiva, prosi za nas. Devica hvalevredna, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Devica mogočna, prosi za nas. Devica milostljiva, prosi za nas. Devica mirna,
smutek naszego weselja, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Posoda duhovna, prosi za nas. Posoda časti vredna, prosi za nas. Posoda vse svetosti, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Božja skrivnostna, prosi za nas. Stol Davidov, prosi za nas. Stolp slonokosteni, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Hiša zlata, prosi za nas. Skrinja zaveze, prosi za nas. Vrata nebeška, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Studja Danica, prosi za nas. Zdravje bolnikov, prosi za nas. Pribežališče grešnikov, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Tolažnica žalostnih, prosi za nas. Pomoč hristijanov, prosi za nas. Kraljica angelov, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Kraljica očakov, prosi za nas. Kraljica prerokov, prosi za nas. Kraljica apostolov, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Kraljica mučencev, prosi za nas. Kraljica spoznavalcev, prosi za nas. Kraljica nevic, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Kraljica vseh svetnikov, prosi za nas. Kraljica brez madeža izvirnega greha spočita, prosi za nas. Kraljica v nebesa vzeta, prosi za nas. Sveta Marija, prosi za nas. Kraljica presvetega rožnega venca, prosi za nas. Kraljica družine, prosi za nas.
zanesi nam, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usliši nas, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Pod Tvoje varstvo pribežimo, o Sveta Božja porodnica, ne zavrzi naših prošenj, naših potreba, temveč reši nas vselej vseh nevarnosti, počastitljiva in blagoslovljena Devica, naša Gospa, naša Srednica, naša Besednica, svojim Sinom na strani, svojemu Sinu nas priporoči, svojemu Sinu nas izroči. Prosi za nas, Sveta Božja porodnica, za postanemo vredni v Kristusovih. Molimo, Gospod Bog, vedno naj se veselimo zdravja na duši in na telesu, na priprošnjo Device Marije, na sreči zemeljskih plitkosti in nam daj uživati nebeško veselje po Kristusu našem Gospodu. Čuj, Marija, prošnje vroče, o ne pusti me iz rok, Mati mila milostani, sredi križev in nadlog. Vem, da ti ne boš pustila, da se tvoj otrok zgubi, Mati, ti me boš rešila, tvoja roka me drži. Ti me čuvaj, ti me brani, vedno mi na strani stoj, čisto mi srce ohrani, reši me, otrok sem tvoj. Gospod z vami, In s tvojim duhom. naj vas na Marino priprošnjo blagoslovi in varuje vsemogočni in usmiljeni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru. Bogu hvala.